Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, televizija AS, spet se za vas oglašamo iz prestolnice Evropske unije v Bruslju, v Evropskem parlamentu, kjer za vas pripravljamo pogovore z našimi poslankami in poslanci. No, tokrat smo pred mikrofon povabili poslanca skupine Evropska ljudska stranka, gospoda dr. Milana Zvera, lepo pozdravljeni pred našo kamero. Pozdravljeni. Nekako ste zbudili precej pozornosti tukaj v Evropski uniji, pa tudi v domovini, z tem, da vam je Iran prepovedal vstop v njihovo državo, oziroma so vas dali na črno listo, pa morda za gledalke in gledalce, zakaj se to zgodilo, pa kaj to pomeni? No, z formalnega vidika gre za povračilne ukrepe iranskega režima, glede na to, da je Evropska unija sprejela podobne ukrepe proti Iranu. Zakaj so dali mene na to črno listo neželenih oseb s pripadajočimi sankcijami, tudi zoper mene, jaz to ne vem, ampak pač s tem je treba živeti. Dejstvo je, da je Iran postala dejansko regijska velesila, ima močno vojaško industrijo, ki jo vodi Iranska revolucionarna garda, je zelo navzoča tudi v diplomatskem svetu, tudi v okviru Evropske unije, tudi močna špionaža z te države je v Evropske uniji. Tako da vse te grožnje ni treba vzeti čist tako na lahko, vendar dejstvo je, da iransko ljudstvo si želi demokratičnih sprememb, da si želijo več svobode, tudi enakost med spoloma, spoštovanje človekovih pravic. In tukaj je zdaj nastalo kar ogromno gibanj, ki nasprotujejo režimu. In ena izmed teh je gibanje za svoboden Iran. In v Evropskem parlamentu smo ustanovili skupino, kateri soprocedujem. In recimo naša naloga je, da informiramo tudi evropsko javnost, pa tudi svetovno javnost o dogajanju v Iranu. In veste, Iran je močna država z bogato tradicijo, preteklostjo, poznamo perzijsko zgodovino in zagotovo si ljudje, ki so dokaj izobraženi, dokaj razvito civilno družbo, zaslužijo kaj boljšega kot nek klerikalni režim, ki jim duši svobodo. In tega se Iranci tudi zavedajo in jaz sem prepričan, da bo slej ko prej prišlo do ustreznih premikov tudi tam. Je pa res, da Iran se tudi zdaj vključuje tudi v druge dogodke, aktivno podpira z svojim orožjem, zlasti z droni in pa brezpilotnimi letali rusko agresijo na Ukrajino. Treba je vedeti, da imajo izjemno močno razvito vojaško industrijo in na ta način kažejo tudi svoje mišice svetu. Kaj bi se zgodilo, če bi vi sedaj pripotovali v Iran, glede na to, da ste na črnem seznamu, bi šli tja ali bi turistično ali pa poslovno? No, aretirali bi me in me poslali v zapor. Če bi imel kaj premoženja, kakšno naftno polje, bi mi tudi to odzeli. Skratka, bil bi brez pravic, tako da se izogibam recimo tovrstnim poizkusom potovanj. Tudi v države, s katerimi ima ta režim sprejete tovrstne sporazume. Tudi kje druge bi me lahko aretirali, recimo kakšni Kubi ali pa Severni Koreji. Morda eno vprašanje, nekako ko je potekal ta proces v Bližnjem vzhodu, demokratični proces, spomnimo se arabske pomlade, pa se nekako ti demokratični procesi niso najbolje končali, recimo če Libijo pogledamo še zdaj ni miru. Mislite, da bi kakšno pot bi lahko ubrala Iran? To libijsko pot ali bi tam bila ta demokratična pot, morda kakva druga pot? Ja, ta arabska pomlad res ni prinesla željenih rezultatov. Vsi so mislili takoj, da bo ad hoc čez noč, da bo te države postale demokratične. Vendar za demokracijo potrebuje tudi demokratično kulturo. Neke izkušnje moraš imeti, neka znanja, da si aktiven državljan. In v vseh teh državah to ni uspelo. Medtem, ko Iran ima to izkušnjo vse do leta 1980, čeprav bi bila tudi takrat to na pol demokracije, ampak vendarle, je bila dokaj sekularizirana, ženske so imele pravico, študenti in študentke na univerze so lahko prosto študirale, se oblačili podobno kot v Zahodni Evropi ali pa Zahodnem svetu. Imeli so neke vrednote, ki so tudi nam blizu,
In to je tisto, kar si želijo sedaj ljudje v teh demonstracijah. Nazaj neko odprto družbo, svobodo, civilno družbo. Medtem, ko imate prav, v mnogih državah te, teh revolucij pomladnih ne, se to ni zgodilo, ne, ampak je situacija še slabša. Morda še za zaključek enega pogovora. Vi ste nekako vpeti v te Erasmus programe, pa morda za gledalke in gledalce malo kaj več poveste, kako se ti nekako implementirajo ti programi in kako je s črpanjem tega evropskega denarja? Običajno rečemo, da je Erasmus najbolj uspešen program vseh časov. V Evropski uniji je tudi dobra blagovna znamka, traja od leta 87, ampak zadnja pandemija ne, je močno vplivala negativno tudi na izvajanje tega programa. Mnogi niso mogli iti v tujino, čeprav je že bilo dogovorjeno. Tudi novi programi so se težko implementirali, tako da imamo določene težave, ki se sicer letos odpravljajo, ampak jaz mislim, da se bo zadeva spostavila, normalizirala že prihodnje leto. Letos smo hoteli mladim dati še posebej nek pomen, s tem, da smo razglasili to leto za leto, Evropsko leto mladih. In jaz sem prepričan, da bo drugo leto vse v redu. Nekoč smo imeli pol manj denarja v prejšnji finančni perspektivi. Tudi jaz sem vodil kot stalni poročevalec Evropskega parlamenta za raznostno spogajanje z Evropsko komisijo, pa tudi s svetom. In smo izborili dvakratno povečanje denarja za Erasmus Plus, tako da imamo zdaj na voljo 30 milijard v tej finančni perspektivi in ni se bati, da bi kaj ostalo. Jaz sem prepričan, da bodo tudi Slovenci še tako, kot so doslej, pridoma izkoriščali te možnosti, da bodo šli v tujino študirati ali pa na prakso in seveda tujci prihajali v Slovenijo in to je perfektna stvar, ker mladi spoznajo na ta način tujo kulturo, tuje jezike, kulturno klimo, drugje, pa istočasno raziskave kažejo, da tisti, ki so Erasmusovci ne, ali pa so bili Erasmusovci, so tudi veliko bolj družbeno proaktivni in uspešni v življenju v poslovnem svetu. Gospod Zver, hvala lepa za vaš čas in hvala lepa za zanimivo debato. Hvala tudi vam.